Kočevski nogomet letos slavi stoletnico obstoja. Jaz sem prišel v klub leta 1973 po naključju. Po dveh letih sem postal tajnik kluba in med ostalim urejal klubski arhiv in veliko fotografiral. Ekipe in pa za nogomet zanimive dogodke. Delal sem tudi kot član, deloval sem tudi kot član in funkcionar v Športni zvezi Kočevje, v Nogometni zvezi Ljubljana in Nogometni zvezi Slovenije. Bil sem pa tudi dopisnik sportskih novosti, Dela in Dolenjskega lista za kočevski nogomet in ostali kočevski šport. Zato se je nabralo zelo veliko gradiva in pred leti sem pričel pisati knjigo Kočevski nogomet. Pozneje sem dodal že stoletje. Knjiga je po zaslugi in pomoči Pokrajinskega muzeja Kočevje kot izdajatelja v postopku tiskanja, 630 strani, 550 fotografij in preko 3000 oseb je omenjeno v njej. V njej je pa tudi ena izmed mnogih fotografij, fotografija slavnega argentinskega in svetovnega nogometaša Diega Maradone, in sicer iz mojega srečanja z njim, kratkega srečanja, po tekmi Crvena zvezda Barcelona leta 1982 na beograjskem letališču Surčin.